Hofman, kmetijska mehanizacija, ustvarjena za modernega kmetovalca. Smo prva znamka, ki postavlja dostopne cene skupaj s kakovostjo na prvo mesto. Naložite denar v to, kar je res pomembno. Vsak evro, prihranjen od cene stroja, bo bolje porabljen za druženje z družino ali na poti izzivov mladine do uspeha. Majhen kmetovalec z družinsko kmetijo je v hitro spreminjajočem se svetu večkrat prezrt. A le pri takih odkrijemo kakovost in človekov osebni stik z naravo. Stroji znamke Hofman so narejeni s takšnim uporabnikom v mislih. Širok prodajni program sestavljajo mehanizacija za spravilo travinja, krmilna oprema, stroji za obdelavo tal, mulčeri, prikolice in zabojniki. Pri kakovostni izdelavi strojev in dostopnih cenah so ključni naši proizvodni partnerji. Za vsako vrsto strojev je odgovoren specializiran proizvajalec. Dosegamo boljše izkoristke proizvodnih linij in opravljenega dela. Stroje razvijamo z uporabo najnovejših tehnologij. S programi lahko predvidimo najrazličnejše razmere in situacije. A zadnjo besedo imate kmetovalci. Ni računalnika, ki bi ga nadomestile dolgoletne izkušnje s kmetovanjem in poznavanjem narave. Izdelke Hofman ponujajo le izbrani trgovci. Prodajalčev posluh za kmetovalčevo zgodbo in opredelitev kmetovalčevih potreb sta ključna pri izbiri prave opreme. Ob strokovnem svetovanju, podrobni predstavitvi in dostopni ceni se vam ne bo težko odločiti za mehanizacijo znamke Hofman. To je nakup, ki se vam hitro povrne. Stroji so sestavljeni iz potrošnih delov in zato je še tako pomembno, da vam njihova menjava ne povzroča večjega bremena. V spletni trgovini ali z obiskom lokalnega trgovca je naročilo zelo enostavno. Potrebni deli iz zaloge ali centralnega skladišča pa so hitro pri vas. Servisna podpora in pomoč na terenu sta nekaj, kar pripada vsakemu uporabniku. Dobro je vedeti, da se lahko zaneseš na usposobljene serviserje, ki priskočijo na pomoč takrat, ko jih najbolj potrebuješ. Dober poprodajni servis je tisti, ki da uporabniku zaupanje v stroj in naredi kmetijska opravila brezskrbna. Stroj, ki ga pravilno in redno vzdržujemo, bo trajal. Zaupajte nam tudi vi in se odločite za izdelke Hofman.